Današnja prireditev v bistvu je bila v 50-letnici podeljevanja nagrad Gospodarske zbornice Slovenije in odel smo jo v barvo strasti, ker je strast tista, ki spreminja sanje v uspeh. In danes smo lahko slišali 9 zgodb, 9 čudovitih primerov, kako so ljudje svojo osebno energijo uplemenitelj z svojimi sodelavci, z idejami in kako so nastala podjetja, ki so nam vsem v ponos. Čestitam vodstvu Gospodarske zbornice Slovenije za odlično izpeljano prireditev, za ta strastni naboj, ki so ga dodali, in verjamem, da je to krona dobrim rezultatom slovenskega gospodarstva v letošnjem letu. To! To so občutki, ja. To je v bistvu top karijer vsakega menedžerja. Ko to dosežeš, ti je znak, da si delal dober. Da si delal z glavo, da si delal smelo. In ko dobiš to, dobiš motivacijo za naprej, ne? Ker veš, da si na pravi poti. Zelo prijetno je to, da se tukaj srečajo ljudje z nasmeškom in da se tukaj pravzaprav promovirajo vrednote, ki jih morajo podjetniki, res gospodarstveniki, prebroditi in to je priložnost, da tudi to delijo z drugimi. In vesel sem, ker je zbornici uspelo vseh 50 let vsako leto organizirati to čudovito psihosocialno prireditev. Biti v taki elitni družbi je samo ena spodbuda za naprej, da smo se naprej boljši. Kajti na nas, podjetnikih, mi, ki ustvarjamo, temelji tudi blagostanje vseh Slovencev. Proti, bi rekla, pričakovanju nekega udobja, ki sem ga že imela, sem se ponovno spopadla tudi s krizami, trpljenji, bom rekla, vsem, kar je pač povezano z ustanavljanjem nekega start-up podjetja. In ta nagrada je res prava nagrada. Za mene in tudi za vse moje zaposlene in kot sem rekla, tudi za njihove partnerje, ki pač morajo zdržati to, da so njihovi partneri, torej moji sodelavci, veliko v službi, veliko na terenu, malo doma in da jim pri tem dajo so podporo. Za prihodnost pa mi ne potrebujemo dodatne energije, ker smo preveč nori, ker samo delamo. Ker delo je naša strast.